Lahko se ukvarjate s športom, umetnostjo, podjetništvom ali pa kjerokoli drugo dejavnostjo. Če želite biti uspešni, morate znati postavljati cilje. Kaj sploh je cilj? Cilji so končne merljive točke, s katerimi lažje ocenimo napredek, hkrati pa nam dajo smernice, ki nas hitreje in bolj učinkovito pripeljejo do rezultata. Zelo popularen in učinkovit način pri doseganju ciljev je metoda SMART. Po tej metodi mora biti cilj specifičen, merljiv, dosegljiv, relevanten in pa časovno določen. Specifičen. Cilj naj bo specifičen, jasen in natančno opredeljen. Sami moramo vedeti, kaj zares hočemo. Jaz osebno bi se rad naučil narediti vzmik, s katerim bom pri orodni telovadbi dobil 10. In ne vzmik, ki bo dober. Merljiv. Merljivost cilja je pomembna, se bomo sam tako vedeli, ali je bil naš cilj dosežen ali ne. Torej, če je moj cilj dobiti oceno 10 pri vzmiku, bom vedel, da je bil ta cilj dosežen šele takrat, ko bo ocena točno 10 in nič manj. Dosegljiv. Postavitev realnega cilja je ključnega pomena. A je sploh mogoče, da ga dosežemo? Smo dovolj kvalificirani in ta cilj ni samo fantazija, ki nam daje osebno zadovoljstvo. Poleg odgovora na ta vprašanja je dobro vedeti tudi to, da je boljš, če si postavimo 3 manjše cilje, kot pa enega velizga, ker nam tako motivacija pade že po 3 dneh. Relevanten. Postavljanje irelevantnih ciljev je prav gotov zguba časa in energije. Zakaj bi vlagali ure in ure življenja v neki, kar nam na dolgi rok sploh ne bo prišlo prav? Cilji naj bojo zasnovani tako, da nam ne bojo doprinesli samo hitrega zadovoljstva, dobre ocene, ampak bojo postavili tudi trdnejše temelje za nadaljne življenje. Časovno določa. Časovna omejitev igra ključno vlogo pri napredku. Zakaj bi se spravili k delu lih danes, če lahko isto naredimo jutr? Čas je odličen motivator, zelo pogosto pa na žalost tudi edini razlog, da projekte sploh dokončamo. Super! Zdaj, ko imamo cilj, ga moramo sam še realizirati. Če ne veste, kako bi se tega lotili, priporočam naslednji postopek. Analiza stanja. Najprej analiziramo stanje. Kakšne so naše telesne značilnosti, katero opremo in prostore imamo na voljo, kakšna je velikost skupine, če slučajno cilj dosegamo znotraj nje. Vse te stvari se moramo vprašati, da vemo približno, kje smo. Po analizi sledi določanje ciljev. To že znamo, to je ta SMART metoda. Izbira didaktičnih postopkov in organizacijskih dejavnosti. Z drugimi besedami, na kakšen način se bomo mi sploh lotili doseganja tega cilja. Na četrtem mestu je preverjanje doseganja cilja. Potem, ko smo vložili ure in ure časa v učenje, v treniranje, bi bilo verjetno dobro vedeti, a smo ta cilj dosegli ali ne. In zato to tudi naredimo. Zadnja točka pa je popravljanje nadaljnega dela. Če smo cilj dosegli, super, če ne, nič hudega. V vsakem primeru je pametno analizirati naše delo, da vemo, kje so naše šibkosti in prednosti. Tako se bomo bolj spoznali in bomo naslednjič cilj dosegli še hitreje. To je to! Postavljati cilje znate, veste, kako se organizirati, vse, kar ostane, je sam še akcija.